Dragi prijatelji, spoštovani poslovni partnerji in stranke, srečen Božič in blagoslovene praznične dni vam. Želim, če jih seveda praznujete, sicer pa vse dobro. Vzemite si čas in preživite te dni v krogu družine, z otroci, s prijatelji. In ne pozabite jim povedati, da jih imate radi. Da bodo vsi ti vaši spomini za dalj časa oziroma za večno ohranjeni, posnemite kakšne fotografije ali videe. Verjemite, da jih boste še dolgo občudovali. Lepo se imejte in uživajte. Srečno!